palači ob dnevu odprtih vrat. Dovolite, da se predstavim, jaz sem Zdenka Simčič iz protokola Republike Slovenije in bova skupaj s kolegico Barbaro Sedmak, ki se nam bo pridružila, vas popeljali skozi prostore predsedniške palače. Torej, potem, ko ste opravili pač ta obvezni varnostni pregled, bomo zdaj se na prosim, če jih boste kar sledili, bomo šli na stopnišče ob glavnem vhodu. Smo v veliki dvorani predsedniške palače. To ni običajna postavitev. Ne? Danes smo pomno, da je bil tukaj predsednik države pomemben dogodek, in, ki se bo odvijal takole sedem. In skratka, zato je že vse takole postavljeno. Moje ime je Uroš Krek, sem namestnik generalne sekretarke Urada predsednika republike, obenem tudi svetovalec za obrambo in pa seveda v imenu urada lahko pozdravljam na današnjem dnevu. Upam, da ste preživeli prijetne božične praznike in da boste izkoristili današnji dan mogoče za sprehod in pa seveda smo veseli, da ste se odločili tudi za pogled naše predsedniške palače. Čestitam vam tudi ob dnevu samostojnosti in enotnosti. Kot ob vseh državnih in vseh praznikih organiziramo ta Evropski urad in seveda po častitev praznika pred palačo stoji tudi častna straža. Tako da, če še niste imeli priložnost videti menjave častne straže, da se povabim, da se boste na nadaljevanju ogledali tudi to menjavo. V tej palači gospa Zdenka Simčič, ki vas bo vodila potem do teh prostorih, se nahaja Prešernov in 8 se nahaja kar nekaj inštitucij. Tukaj je del kabineta predsednice vlade, tukaj je del generalnega sekretarijata vlade, tukaj je tudi državni protokol, pa Simčič je iz državnega protokola. In seveda na moji levi strani oziroma na vaši desni strani so prostori urada predsednika. Mislim, da ste gledali le del teh prostorov, prvo nadstropje, ki je namenjen predvsem za delovanje predsednika in pa njegovih najbožjih sodelavcev. Nekaj čisto kratkih informacij o uradu samem. Poleg predsednika nas je zaposlenih 43, organizirali smo v dve skupini, na kabinetu predsednika republike, kjer so njegovi osebni svetovalci in ljudje, ki skrbijo za to, da se vsebina urada oblikuje in tudi izvaja, in drugi je generalni sekretarjat, ki je zadolžen za to, da vse te podporne aktivnosti urada, ki je samostojna organizacijska struktura znotraj države, normalno poteka. Mogoče informacije o proračunu. V letošnjem letu je bil proračun nekaj blizu 2,5 milijona evrov, v naslednjem letu bo 2,2 milijona evrov. Za primerjavo, 5 let nazaj je bil proračun nekaj čez 4 milijone evrov, tako da vidite, da tudi varčevanje se je potaknilo tudi našega urada. Današnji dan je delovni dan, kot je bilo že rečeno, bo tukaj potekal posvet študentov, slovenskih študentov v tujini, skupaj z profesori in raziskovalci, ki delajo v tujini, in temu delovnemu dnevu se je pridružil tudi predsednik v poznem popoldanskem času. Ob ogledu prostorov pa se postavili tudi, da so določeni sodelavci že na svojih delovnih mestih, ki boste pač tudi srečali. Jaz vam želim prijetne pol ure, pripravljeni smo seveda na vse vprašanja, ki boste imeli in seveda vam želim nadaljevanje tudi lepo silvestro in predvsem uspešno leto 2014. Še kratko opozorilo, samo 70 se bo pogledal. V sobi 70 imamo nameščene tudi vojake častne straže, ki se menjavajo, tako da se jih ne ustrašne in oni se ne bodo strašili, da se želim leto skrat in tako. Torej, ponavadi take oglede začnemo s kratko predstavitvijo predsedniške palače oziroma zelo kratko zgodovino. Konec 19. stoletja se je že porodila ideja, da bi nekje v Ljubljani zgradili palačo, kjer bi imeli sedež vsi državni organi. Seveda so se nekaj časa dogovarjali, dokler ni 13. aprila 1895, ko bi v Ljubljani veliki hud rušilni potres, vse to malo olajšalo odločitev. Tako da so izbrali tole lokacijo in izpeljavanja za to predsedniško palačo so se začela že leta 1896.
Seveda so pri izkopavanjih imeli tudi težave, kot se ponavadi vedno dogaja. Naleteli so tudi na obrambni jarek, kar je še zahtevalo še dodatno utrjevanje prostora oziroma terena, ki je bil itak učvernat in so zato morali uporabljati za gradnjo pilote, ki so bili visoki od 3 do 6 metrov. Skratka, to palačo je zasnoval avstrijski arhitekt Rudolf Bauer in podobni 2 palači sta samo še na Dunaju in pa ena v Sarajevu. Palača je bila zgrajena relativno zelo hitro. Zdaj, ko smo čakali na notranjem dvorišču, da bomo lahko se premaknili v palačo, ste lahko na steni videli, na zidu videli letnico 1898. Takrat je dejansko bila gradnja že zaključena. Opazili ste, da smo šli po širokem stopnišču in po tem stopnišču prišli v veliko dvorano. To stopnišče nekako tudi deli hišo na 2 polovici. Desna polovica na moji strani, takole, oziroma na vaši levi, pripada predsednici vlade. Leva polovica, ali ta na vaši desni, pa uradu predsednika republike. To je situacija, kakršna je v tej hiši od leta 1993 dalje. Pred tem, pa je bilo malo drugače, se pravi, do leta 1918 je bil tudi seveda sedež avstro-ogrske oblasti, po prvi svetovni vojni je bil tukaj sedež prav tako državne oblasti, narodne vlade in mesto in po drugi svetovni vojni pa je v tej stavbi zasedal izvršni svet, takratni, to bi danes bila vlada, in pa kasneje tudi ustavno sodišče. Po letu 1975 se je v tej stavbi naselilo predsedstvo takrat Socialistične republike Slovenije in od leta 1993 naprej, odkar imamo predsednika republike, je pa tukaj njegov sedež in pa sedež predsednika vlade. Torej, rekli smo, da to stopnišče nekako simbolično to hišo deli na 2 polovici. Ko bomo šli si pogledati prostore, boste lahko ugotovili, da je veliko, da se vidi hierarhija tistih, ki so določene prostore uporabljali. Opazili boste, da so ponekod vrata enojna, drugje spet so vrata dvojna, da so razmaki med tema dvojnima vratoma različni, da so vrata oblazinjena ali ne. Skratka, to prvo nadstropje je nekako najlepše in najbogateje okrašeno, medtem ko so višje nadstropje, se pravi drugo, in pa pritličje, so pa bolj normalni, bi rekli, preprosti prostori, tam so tudi naše pisarne. Se pravi, tudi državni protokol, kot je že gospod Krem povedal, ima sedež v tej stavbi, in pa seveda na drugi strani tudi razni svetovalci, razne službe vlade Republike Slovenije. Torej, ni samo pomembno, da pač malo v zgodovini, to si lahko vsak tudi vse posod prebere. Verjamem, da ste veseli, da vidite te prostore v živo in ste tudi vabljeni, da vprašate, če vas karkoli zanima. Mi dve s kolegico Barbaro Sedmak vam bova z veseljem odgovorili na vaša vprašanja. Še prej bi pa kratko predstavila, kakšna je pa namembnost te dvorane, v kateri se zdaj ne nahajamo. Torej, to je najlepši, lahko rečemo, prostor v tej hiši in ga prvenstveno prednostno uporabljata predsednik države in predsednica vlade. Vse seveda tukaj notri občasno dogajajo tudi kakšni pomembni podpisi mednarodnih listin in kaj drugega, skratka, vendar prvenstveno so to prostori, ki jih uporabljata predsednik države in predsednica vlade. V tej dvorani predsednik države sprejema poverilna pisma veleposlanikov, ki morajo nujno predati poverilno pismo šefu države, preden lahko začnejo v tem svojstvu delovati na teritoriju Republike Slovenije. V tej dvorani predsednik države vroča
tudi najvišja odlikovanja oziroma odlikovanja, ki jih seveda podeljuje samo on kot šef države. V tej dvorani je na primer prejel odlikovanje pevski zbor, tržaški pevski zbor Pinko Tomažič, pa astronautka Sunita Williams, pa naša najboljša smučarka Tina Maze, pa predsednik, pa naša akademska inštitucija Slovenska akademija znanosti in umetnosti in še kdo. Ne? Skratka, to je prostor, ki je zelo svečan. No, zdaj se nahajamo v največji sejni sobi v predsedniški palači, ki jo tudi torej prvenstveno uporablja predsednik države, gotovo se izpolnite iz televizije in pa včasih seveda tudi predsednica vlade. Še prej smo vam povedali, da bomo tukaj se pač malo zadržali tudi v družbi pri upadu Bogdaške slovenske vojske, ki danes na vsakih 15 minut se menjajo in stojijo, držijo častno stražo pred vhodom v predsedniško palačo. Že prej, ko sem govorila o nasploh o predsedniški palači, sem vam omenila, da so prostori, ki so v prvem nadstropju, res nekako najlepši, najbogatejše tudi opremljeni, tudi okazite rezidence, ne? In pa seveda tudi, če se ozrete na strop, vidite, da je bogato okrašen. Mogoče bi koga zanimalo, odkot to, vsi prostori v tej palači so okrašeni z umetninami, torej slikarskimi deli naših priznanih slikarjev. Vse te umetnine so last Narodne galerije in se seveda tukaj, so tukaj na izposojo. Ne? Tako, da so tudi lahko dostopne vsem obiskovalcem, ki jih predsednik tukaj sprejema. Torej, to je sejna soba, ki je namenjena tudi, ki jo predsednik uporablja ob sprejemu najvišjih predstavnikov iz tujine. Takrat ima v Zlatem salonu, ki ga bomo šli si kasneje pogledati, da imamo tamati zaprta, ima predsednik najprej svojim gostom iz tujine pogovor na štiri oči, ta čas pa mi tukaj notri posedemo delegacijo. Vedno posedemo tujo delegacijo na to stran, kjer zdaj jaz stojim, zato da jim nudimo lepši pogled, našo delegacijo pa na ono stran. Tudi zato, da so gostitelji tisti, ki gledajo v vrata in ne goste. Ne? To je pač nekaj takih protokolarnih pravil, ki se jih držimo. Mi se po našem protokolu poslužujemo francoskega načina razporejanja, se pravi, da najviše goste posedemo na sredino in potem desno, levo in desno, levo od njih posedamo še druge člane delegacij. Vedno moramo upoštevati hierarhijo in paziti, da je vse pripravljeno takrat, ko oba predsednika pripeljemo v ta prostor. V tem prostoru, za razliko od drugih sejnih sob, ki so manjše, boste videli, ni mikrofonov v drugih sobah, ne? Tukaj pa so, tudi zaradi tega, ker je, da omogočimo boljšo slišnost in pa tudi zato, da se pogovori po predhodnem dogovoru lahko tudi posname. Kadar predsednik v veliki dvorani sprejme tu veleposlanika, ki mu je predal poverilno pismo, tam se to svečano ta predaja opravi, se predstavi našo delegacijo in ljudi, ki pridejo z gostom, včasih veleposlanik koga pripelje s sabo ali soprogo ali kakšnega člana veleposlaništva. Takrat se usede tuja delegacija v nadaljevanju glavnega gosta in naša delegacija v tule pri predsedniku. Torej, vsak simbol mi namiznih zastavic več ne uporabljamo, ker je vsak tak prostor v tej palači, kjer potekajo uradni pogovori, tudi opremlja z državnimi simboli. Kot vidite, je zastava Republike Slovenije vedno in vsakem prostoru na častnem mestu, se pravi na desnem, to je zastava Evropske unije. Ne? To si vemo. Če bi imeli
na obisku recimo enega tujega gosta, potem bi imeli zastavo Republike Slovenije na sredini, ta bi ostala, kjer je, in bi dodali še na desno stran, ki je častna stran, zastavo tujega gosta. Pri predsedniku republike ni samo, torej ne govorimo samo o tej novosti, da je uvedel častno stražo pred predsedniško palačo v počastitev državnih praznikov, zato da se tudi ljudje spomnijo na te državne praznike, uvedel dan odprtih vrat, ko lahko sleherni državljan pride in si od blizu ogleda prostore, v katerih njihov predsednik deluje. Vendar je ta sistem odprtih vrat velja za celoten urad. Vse je odprto, vsi so med sabo povezani, skratka, predsednik ima pisarno postavljeno tako, da vidi desno in levo vse svoje sodelavce. In to dejansko tudi potem funkcionirajo v duhu odprtosti, ne? Kaj izvolite še malo kraj? Ja, jaz sem tako držal malo pesti, da sem vas bom izognil, ne, ampak mi ni rad. Da hitro moram še poslanec za jutro, kot kaj tako rečijo. Štirih imamo pa eno srečanje, ne, ki mu delamo, delovno rečemo možganari. Akademik Žekš in naši sodelavci so pripravili srečanje z njimi. To so mladi znanstveniki iz celega sveta, ki so prišli v božičnih praznikih v domovino in se želimo z njimi srečati in tudi na ta način povezati malo pamet slovensko doma in po svetu. Ampak to so uradne stvari. A je kaj takega, kar vas je tako zanimalo med tem, ko ste se sprehajali skozi palačo? Zdaj, kak je sicer vse ve, tudi več od mene, ni znala povedati. Mene zanima, ki jaz to se bom sprehajal, ko ste vidi kaj. To so obveznosti do sina in... Nekaj mi smo čez grad sem prišli. A to, ja, sinom sva še šla na posilo, pa še na sprehod, pa tako, pa... Potem imam pa tukaj eno tako majhno garderobo in sem lahko praktično skratka podelam. Sem lahko tako, ko vidim komod, pa se lahko tudi sprostim in se potem predam, imam obveznosti protokolarne ali druge, se lahko tudi pri tem temu pridejo. Tako da se pravi čujem, če vas nisem počakal kravati. Ne, ne. Mislim, se to storo, če vedel, da prav vidim. Hvala, pobudene. A tebe, ki zanima tako, kar je? Čist, neč? Darilo, kakšno darilo? Kakšno darilo, ja, darila, vsa darila, ki so vrednejša, praktično nekaj evrov, je potrebno popisati, fotografirati. Vsa darila tudi potem romajo v skladišče, tukaj spodaj, ne, nekaj. Ja. Lahko sicer kakšno zadržim v času mandata tukaj ob sebi, ampak večinoma jih nimam razne kakšnega takega dražjega peresa, s katerim se potem podpisujem pod listine. Večinoma so to ukazi ali pa podobne listine, ki potem grejo v uradni list ali na diplomatske predstavništva. Če kakšno vprašanje? A bi se želel kdo slikati? Tri, cesko. Petno. A bi ti šla? Petno. Okay. Evo še z Arjano. Hvala, stari. Opuštite kolega, da imamo zbira. Je v redu. Če ste opazili, tukaj smo, to bo zdaj ga potrdila, malo spremenili običaje v hiši, ko sem prišel, sem odprl vsa vrata in se vidi vse do zadnje morane in na to strano. Ne, ne, niti ne, ampak en občutek tako, da vsak to opravlja nekaj pomembnega, da se lahko vidimo, se slišimo, naderemo, ali je tako. Pa še gospa. Vidite, da če vsi delajo. Roj sem dan. Tako je. Mislim, da ni samo. Gospa Sandra ima danes rojstni dan. Bravo, ja. In dobro izgleda za 50, ne? Tako vedno, se kakšen, kad vidim ljudje, ne vedo kam postaviti, ne?
Gospe, morate imeti moške in kuške vedno na levi strani. To je pravilo. Hvala. Trini. Zato je glavno na čas. Ali se sem vse? Izvoli, kot je. Lahko? Izvoli. Ste v redu? Pa se kaj presedeti, še kaj si ga nekaj? Je lepo. Skrbimo. Ne. Ne, lepo se lepo. No, slike seveda pripadajo galerijam, ne? Ja, prosim. Jaz sem prišel nekaj pisati, ne? Ampak ne zdaj jaz vidim. Vi pomagali, priznali? Poslanico moram narediti za novo leto, veste, kaj je običaj. Kaj bi vi napisali poslanico? To ne smel preveč obljubljati. Ne, sožitje. No, to je lahko. Potrpežljivost, to pa nujno. Hvala vam. Prosim. Zdaj jaz vidim, zakaj imate dan odprtih vrat. Zakaj imate dan odprtih vrat. A ja, ja, to si zato spomnil. In to, da so vse blondinke zgolj na ključe. Ja, ja. Spak je drugo pogledanje. Kaj še kad imamo tudi take neuspešne poskuse čumorja, ne? A je uspela? Ja, je. Hvala. Ok, lepo se imejte. Hvala. Ne,